smo hribovska družinska kmetija Popič v Radušah pri Slovengradcu iz Slovenije. Rjave krave imajo na naši kmetiji že dolgoletno tradicijo. Redimo 65 krav moznic ter namenske telice za remont in prodajo. Poprečna prereja je več kot 9000 kg mleka z 4,5 maščobe in 3,85% beljakovin. Rjave krave s svojo robustnostjo in velikim okvirjem konzumirajo velike količine voluminozne krme, kar je osnovni pridelek na hribovski kmetiji. Življenjska prireja krav se iz leta v leto povečuje, kar je posledica vse večje mlečnosti in daljše dobe reje. To lahko dosežemo samo s kravami rjave pasme, ki so superiorne v nogah in imajo zdravo in funkcionalno vime. So prilagodljive načinu reje in so mirnega temperamenta. Rjave krave imajo idealno razmerje med telesno maso in življenjsko prirejo. Zato s prepričanjem lahko rečemo, rjava je ta prava. Rjava je ta prava.